Glasbena šola Slavka Osterca Ljutomer svoje poslanstvo uresničuje s spodbujanjem mladih glasbenikov v orkestrski in komorni igri. Šolski pihalni orkester predstavlja aktivni del kulturnega življenja njihovega kraja in okolice. Orkester sestavlja 37 članov, sicer učencev pihalnega, tropilnega in tokalnega oddelka od 4. razreda naprej. Mladi glasbeniki so polni energije in izjemno motivirani za skupno muziciranje, spoznavanje orkestrske literature ter z resnim pristopom in odgovornostjo do dela pripravljeni dosegajo zastavljene cilje. Po končani glasbeni šoli precej učencev nadaljuje glasbeno pot v pihalnem orkestru kulturnega društva Ivan Kavčič iz Ljutomera in tako zagotavljajo nadaljni razvoj omenjenega orkestra. Dirigent pihalnega orkestra glasbene šole Slavka Osterca Ljutomer je profesor Simon Novak.